No, jaz bom povedal vam sem to, kar sem od prvega dneva v tej zgodbi pripovedujem, da so neki ljudje krasno zgodbo pisali, da so to vse skupaj izmišljene zgodbe, ki so imele samo en cilj, ne, jasno, danes veste vsi, Janšo blamirati, osramotiti, vzeti mu še ene volitve. Vsakim zaslišanjem, za vsako osebo, ki na to sodišče hodi, se stvari ponovno dokazujejo, da je moja resnica edina resnica, da smo mi res to, kar je gospod Karl Rjavec povedal, peljali eno najbolj poštenih velikih poslov v tej državi. Ta posel se pelje z javnim razpisom kot prvi resen posel tak podobnega obsega, vsi drugi so bili podeljeni na načine, ne vem kakšne, da ne bom sodil na kakšne načine, vendar na javni razpis ni bil podeljen tako velik posel nobeden, ta je bil edini posel, ki je bil pošteno speljan, sceno so naredili zato, ker so tisti, ki bi morali ta posel dobiti po dogovorih prejšnjih, bili prizadeti kot fantički, ki nikoli ne zgubijo, to pot so zgubili. Ni se jim uresničila njihov načrt in njihove želje, so bile enkrat podrte. Zato so naredili veliko sceno, z velikim vplivom, ki so ga pri politiki imeli, so uspeli sproducirati takšno sojenje in tako krivico, kot jo doživljamo tu leta dolgo. Mene moti v vsej tej zadevi dve stvari. To, da novinari še do danes pa sedijo z nami v sodni dvorani, po toliko pričanji, kot so bila tu izvedena, še vedno novinarska mnenja ali pa izjave se niso spreobrnile in to me moti. Mislim, da danes že vsem novinarjem, vsem Slovencem je bilo že prej jasno, danes bi bil že čas, da tudi novinari obrnejo to zgodbo, začnejo pisati o pozitivnih ljudeh. Tule na tem sodišču se zbiramo sami pozitivni ljudje, dobri ljudje, ki smo se za Slovenijo resnično trudili vse življenje in pošteno delali. Če pogledate samo Krkoviča, če pogledate tudi Janšo, tega si enostavno nismo zaslužili. Še ena stvar je prezentna in grozovita, je to, da so tele spoštovani tožilci, jaz jih bom pa tako imenoval. Te tožilci niso slabi ljudje, to so vredo ljudje. Bili so vrženi v neko naporno sojenje in obtožbe, delati obtožbo za nami, ki smo pošteni ljudje, je tem tožilcem zelo naporno. To zgodbo je spletla ena druga tožilska roka in danes se tele fantje tule mučijo z nami, ne vejo, kako će nam obesiti nekaj resnega, če pa vendar nič ni za obesiti nobenemu. Iz zaslišanja v zaslišanje se ponovno se videvajo ne vem, komedije, da niti vprašanj ni pravi, ki bi nam jih postavili, se vendar nismo ničesar storili. Jaz samo eno prosim in apeliram na tem mestu, vendar naj tožilstvo potegne to obtožnico nazaj, naj jo umakne, se vidijo, da ni krivcev za to in naj se ta cirkus že vendar enkrat konča. Stroške, ki jih povzročajo, dejte si ljudje zračunati. Tule vsak podsedi 20 ljudi, ki so debelo plačeni, jaz pa debelo zgubljam v svojem podjetju, ker nisem prisoten, ker ne delam. Vsi imamo škodo s tem, država pa plačuje neke uslužbence, ki so visoko plačani za prazno nič. In bi res bil čas, da počasi, moje mnenje je takšno, naj se zasliši še, ker je tudi v našem interesu, naj se zasliši še ljudi iz ministrstva za obrambo, ker so neke zgodbe, ki mi me bremenijo in me žalostijo, ko govorijo, da smo mi vplivali na te ljudi na ministrstvu s tem, da so oni spreminjali zahteve v javnem razpisu tako, da bi bile nam bolj primerne. Jaz bi rad videl, da se samo še ta zaslišanja sprovedajo tu, pa boste videli, da tudi poklicali teh ljudi nismo nikoli, niti jaz, niti pa nobeden, ni nobeni pritisku na ljudi iz ministrstva upravljal. Da so te ljudi naredili profesionalen javni razpis, na katerega smo se profesionalno prijavili. Komisija 30-50 ljudi je delala, je vozila testirala. Oni so se vozili nekaj mesec ali več mesecev z vozilom od sistemske tehnike in z patrijnim vozilom. Vse strokovne komisije so dale jasne ocene, katero vozilo je boljše. Cenovno smo bili boljši, tako smo ta posel pridobili in prosim tožilce zdaj, da vendar spoznajo
pa da oni se, ker niso napisali te obtožnice, da vendar oni potegnejo to obtožnico nazaj in da končamo to, da končamo to tragedijo, ki se dogaja, ker je res grozovita krivica, ki se nam dogaja. Lahko sem še gospoda Tarkoviča zajedno. Hvala lepa.